Lep pozdrav, spoštovane gledalke, cenjeni gledalci Slovenjebistriške lokalne televizije v prvih dneh decembra ali grudna, ki vremensko ni najbolj obetaven. Pa še pregovor ob Sveti Barbari, ki goduje 4. decembra, pravi, da če je na Barbarino mraz, bo ta trajal ves zimski čas. So pa tudi sicer časi negotovi, saj vlado ponovno pripravlja tako imenovani varčevalni paket. Še dobro, da je ta teden v znamenju 1. decembrske dobrega moža Miklavža, ki bo prinesel nekaj radosti tudi tistim, ki jim podarja štipendije Bistriški Lions klub. V nedeljo bomo prižgali že drugo svečko na adventnem venčku, prvi rojstni dan pa je obeležil Bistriški dom za starejše. Jubilej pa so praznovali tako Impolovi delavci kot inovatorji. In kaj si boste lahko ogledali ta teden v informativni oddaji? Impol že tradicionalno pripravil srečanje z jubilanti in inovatorji. Bistriški Lions klub bo štipendiral 3 študente iz socialno ogroženih družin. Dom starejših v Slovenski Bistrici praznoval 1. obletnico delovanja. Policisti bodo do 20. decembra poostreno nadzirali psihofizično stanje voznikov. Judoisti Impola že 14-tič ekipni državni prvaki. V rubriki Lokalne novice tokrat tudi o jubilejih in dobrodelnosti. Podjetje Impol se je tudi letos zahvalilo zaposlenim za njihov trud, inovativnost in predanost. Tako so v petek 28. novembra v Viteški dvorani Bistriškega gradu pripravili svečano srečanje inovatorjev in jubilantov. Skupaj so podelili več kot 90 priznanj. Letos so nagradili 12 inovatorjev, zlate znake za 40 let dela v uspešnem bistriškem podjetju pa so prejeli Slavko Čoh, Alojz Cehtl, Miroslav Kamenik, Zvonko Tomažič in Vincenc Vrečko. 40 let je v Impolu zaposlen tudi predsednik uprave Impola Jernej Čokl. Skupaj v Sokratu me je pripeljala v 40 leta nazaj, ko sem začenjal svojo karijero v Impolu. Ker sem bil Impolu štipendist, sem se lahko po zaključku študija zaposlil na delovnem mestu tehnologa. Delo me je pritegnilo, rad sem ga opravljal in vam vlagal veliko truda, zato sem tudi pridobival nove priložnosti, da pokažem svoje znanje. Leta so tekla in srečaval sem se z vse bolj zahtevnimi nalogami in vse večjimi izzivi, ki smo jih s pomočjo sodelovanja in timskega dela se sodelavci uspešno reševali. Pri tem moram poudariti, da sem vesel, da sem lahko delal s ljudmi, ki so z mano delili vizijo o rasti in razvoju. Tako smo si postavljali nove, zahtevnejše cilje, ter si želeli, da bi bili vedno boljši in uspešnejši. Pot, ki smo jo v teh 40 letih prehodili, ni bila lahka. Živeli smo številne izzive, med njimi tudi samoupravljanje, vojno, osamosvajanje, devalvacije vseh vrst, spremembe valut, stavke ter različne spone in pace in pola. Kljub številnim oviram nas je naprej gnala volja in želja po uspehu. Če primerjam Impol leta 1974 z Impolom danes, je sprememba velikanska. V tem času smo močno posodobili opremo, izboljšali delovne pogoje, povečali proizvodne kapacitete in izboljšali kakovost. Še 20 let nazaj smo bili sposobni proizvesti manj kot 40 tisoč ton, letos bomo proizvedli več kot 180 tisoč ton izdelkov. S premišljenimi naložbami smo izboljšali našo konkurenčno prednost, kar je v zadnjih letih pripomoglo tudi k doseganju visokega dobička. S predanostjo, z razvojem tehnologije in obladanjem zahtevnejših izzivov smo na določenih tržnih segmentih postali številka ena v Evropi. Omenjenih uspehov zagotovo ne bi dosegli, če ne bi proces rasti in razvoja vključevali vseh zaposlenih. Impol je vsa ta leta cenil in spodbujal pošten, odgovoren in spoštljiv odnos v
to sodelavcev, ne glede na status in delovno mesto. Posledično ste enako spoštovanje in predanost do Impola začutili tudi vi, vsi zaposleni, ki ste svojo inovativnostjo, marljivostjo, prilagodljivostjo, odličnostjo in lojalnostjo soustvarjali uspešno podjetje. Zato tudi iskrena hvala vsem danes prisotnim, ki se svojim trudom ustvarjate mozaik uspeha skupine Impol. Bliža se čas, ko bo skupina Impol obrnila novi list, saj se bo upravljanje pa razdelilo tudi na druge vodstvene zaposlene, ki se bodo tako, kot smo se mi, srečavali s prijetnimi in z manj prijetnimi izzivi, ter sprejemali odločitve, ki bodo oblikovale podobo skupine Impol. Zato je pomembno, da nas naprej žene ta strast in želja po uspehu. Če bo želja dovolj močna, če jim bomo predani, če bomo vanjo verjeli, bomo brez dvoma tudi v prihodnje podjetje, ki žanje uspehu. Lions klub Slovenska Bistrica je v petek 29. novembra izvedel tradicionalni dobrodelni koncert. V polni dvorani Srednje šole Slovenska Bistrica so nastopili najboljši domači glasbeni izvajalci in nekaj gostov. S prispevki obiskovalcev so zbrali dobrih 1936 evrov. Tako je izkupiček za 250 evrov višji kot na podobnem lanskem koncertu. Denar bodo v celoti namenili za štipendijski sklad, iz katerega bodo zagotovili 3 enoletne štipendije študentom iz socialno ogroženih družin. Štipendiste so že izbrali, prejemali bodo štipendijo v višini 150 evrov. Spet da šivamo, malo boni točko, komaj čaka, da spet da šivamo. Najrajši pač s prijatelji delam muziko, komaj čakam, da spet ga šivamo. Spet ga šivamo, noj avanture se poddajamo. Opekaj na poti vse še vidimo, komaj čakam, da spet ga šivamo. Spet ga šivamo, ko si gajo svet, da spela cesta bele. Najboljši vredni smo in svetni radi obračali po naše, ker to nam paše, da spet ga šivamo. Kome čakam, da spet ga šivamo. Najrajši pač prijatelji delam muziko, kome čakam, da spet ga šivamo. Aj gremo! To je meno. Na pa solo. Samo se slabo čuje. Ok, pri enem šestem komadu bomo se mogoče kaj čuli. To je pa njegova ščerka, Nadja. Drugi solo. Svet ga šivamo, kot si ga najboljši vredni smo in sveti radi obračali po naše, ker to je vaše, da spet ga šivamo. Komaj čakam, da spet ga šivamo. Najrajši pač s prijatelji delam muziko, komaj čakam, da spet ga šivamo. Komaj čakam, da spet ga šivamo. V ponedeljek 1. decembra je bistriška enota doma doktorja Jožeta Potrča Poljčane praznovala prvi rojstni dan. Natanko pred letom dni je dom v Slovenski Bistrici na sončno nedeljo ponosno in široko odprl svoje vrata ter sprejel prvih 43 stanovalcev. Nekaj dni kasneje smo novo, težko pričakovano pridobitev tudi uradno otvorili. Obisk na prireditvi je bil izjemen. Dvorana Vindgar pa premajhna, da bi sprejela vse bistričane, ki so s svojo prisotnostjo želeli pokazati,
kako zelo so si želeli dom za starejše v svojem domačem okolju. Projekt je nastajal polnih 9 let in je še en dokaz resničnosti pregovora, ki pravi, kjer je volja, je tudi pot. Našli smo jo, pravo pot do cilja, ko smo združili svoje moči, občina Slovenska Bistrica, dom dr. Jožeta Potrča Kočane in Ministrstvo za delo, družino in socialne zadeve. Da so pričakovanja naših uporabnikov in bistričanov morda drugačna, kot smo jih bili vajeni doslej, jih bomo znali in zmogli izpolniti, bomo znali sodelovati, se podpirati, bomo v teh kriznih časih uspeli privabiti dovolj stanovalcev, da bomo zapolnili vseh 124 mest. Takšne in podobno vprašanja sem videla na obrazih mojih sodelavk in sodelavcev, enaka sem si zastavljala sama. Potem smo 14. februarja, prav na dan zaljubljencev, praznovali 100. stanovalca. Privoščili smo si torto in z zadovoljstvom ugotovili, da so bile naše skrbi odveč, da je naša pot prava in da znamo in zmoremo. Nekaj naslednjih mesecev smo bili zelo blizu polne zasedenosti doma, prvič pa smo vseh 124 postelj zasedli konec avgusta. Spoštovani zbrani, za konec bi rada z vami podelila še malce hudomušno, optimistično in za današnji trenutek na vse primerno misel. Mladi mislijo, da se z njimi vse začenja, stari, da se z njimi vse končuje. Lepota življenja pa je v tem, da se oboje motijo. Dokaz za to je tudi današnji dan. Zato bom zdaj z velikim veseljem in ponosom izrekla tisto, zaradi česar smo se danes zbrali. Čisto na kratko, iskreno in iz srca. Vse najboljše in iskrene čestitke za prvi rojstni dan enoti doma dr. Jožeta Potrča Kočane v Slovenski Bistrici. Medtem ko Poljčanski dom obeležuje 62 let delovanja in lahko sprejme pod svojo streho 230 varovancev, je bistriška enota po enem letu že zapolnila proste zmogljivosti. Pod njeno streho danes namreč biva 124 stanovalcev, od tega je 1/3 nepokretnih. Poprečna starost varovancev je 80 let, najmlajši pa jih ima komaj 49. V domu prevladujejo ženske, teh je kar 69%. Nekaj stanovalcev se jih je preselilo iz Poljčan, nekaj pa tudi iz Maribora. Na dan je treba za bivanje in drugo oskrbo v dvoposteljni sobi odšteti nekaj nad 19 evrov, za eno posteljno pa nekaj več kot 23 evrov. Za delovanje doma skrbi 41 redno zaposlenih in 5 delavk prek javnih del. Izvajajo pa tudi dnevno varstvo, pomoč na domu in druge dejavnosti. V domu spoštujejo življenjske navade svojih stanovalcev, njihova pričakovanja in želje. Tisti, ki jim zdravje to dopušča, se lahko vključujejo v razne ustvarjalne delavnice, kar so predstavili tudi na prvi obletnici. Miklavževa stojnica je ponujala izdelke varovancev, izkupiček pa bodo namenili za materiale v ustvarjalnih delavnicah. Družili so se ob torti, pohorskem loncu z gibanico in kuhanem vinu, v kulturnem programu pa so sodelovali tudi zaposleni. Oh,
Zanima, kje je najbližji bencinski servis ali bankomat? Dobra restauracija. Kakšen je delovni čas trgovin? Na pametni telefon ali tablico si z Google Playa naložite aplikacijo PIRS. In brezplačno boste izvedeli vse, kar vas zanima. PIRS. Brezplačno na Google Playu. Živjo, kam hitiš? Si za kavo? Mudi se mi, imam še kup opravkov. Najprej moram na bankomat, frizerjo, v cvetličarno in rezervirati restauracijo za večerjo. Ustavi se, ti bom jaz pomagal. Ja, kaj pa imaš to? Na svoj pametni telefon sem naložil PIRS Android, najbližji bankomat imaš tam za vogalom, zraven je cvetličarna, frizer je v bližini, lahko takoj pokličeš, evo pa še številko od restauracije imaš tule. Odprem se ob 17. Pa tudi navigacijo lahko uporabiš. Super! A to vse si takoj našel s PIRS za Android? Koliko pa to stane? Brezplačno je. Obišči Google Play in si prenesi aplikacijo. PIRS za Android. Najhitrejše lokalno iskanje v Sloveniji. Policisti Bistriške policijske postaje so pretekli in ta teden obravnavali naslednje dogodke in pojave. Z področja kriminalitete so zabeležili 16 kaznivih dejanj, od tega 5 tatvin, 3 poškodovanja tuje stvari, 1 goljofijo in druga kazniva dejanja. Priloge. Neznani storilec je iz odprte garaže novogradnje odtojil več različnega gradbenega materiala, ter s tem lastnika oškodoval za okrog 1400 evrov. Planina pod Šumikom. Ob cesti je bila najdena ustreljena košuta, ki jo je z neznanim orožjem ustrelil neznani storilec, ter s tem oškodoval Zavod za gozdove za 500 evrov. Slovenska Bistrica. Občan je od podjetja z območja Slovenska Bistrica v letu 2009 odkupil stanovanje ter ga v letu 2010 tudi v celoti izplačal. Podjetje pa je navedeno stanovanje obremenilo s hipoteko, tako da ga kupec sedaj ne more prepisati nase in je s tem oškodovan za 78 tisoč evrov. Na enem od parkirnih prostorov pred podjetjem je neznani storilec z osebnega avtomobila snel vsa 4 kolesa ter s tem lastnika oškodoval za okrog 500 evrov. Policisti so obravnavali tatvino denarnice v eni od ustanov, saj je neznani storilec izkoristil nepazljivost oškodovanke ter ji iz odložene torbice odtujil denarnico z dokumenti in denarjem. Neznani storilec je na osebnem avtomobilu poškodoval 3 pneumatike ter v posodo za gorivo nasul neznano snov, s čimer je poškodoval motor. Lastnica je oškodovana za okrog 2000 evrov. Priloge. Neznani storilec je na dvorišču stanovanske hiše vlomil v parkirano počitniško prikolico, iz katere je izmaknil več različnih tehničnih predmetov in s tem lastnika oškodoval za okrog 5000 evrov. Prometna varnost. Policisti so zabeležili 14 prometnih nesreč, podali 1 obdolžilni predlog na okrajno sodišče v Slovenski Bistrici, izdali 6 plačilnih nalogov, začasno odvzeli 2 vozniški dovoljenji ter zaradi hujših prekrškov zasegli 2 osebna avtomobila. Zaradi kršitev javnega reda in miru so policisti posredovali 4-krat. Obravnavali so še 2 požara, 2 zadevi iz zakona o zaščiti živali, 1 samomor, 1 zadevo v zvezi s posestjo prepovedane droge ter nudili 3 asistence zdravstvenemu osebju. Med 1. in 20. decembrom pa bo potekal poostren nadzor nad psihofizičnim stanjem voznikov. Judoisti Impola so že 14. ekipni državni prvaki in so na finalnem turnirju v odločilnem dvoboju v Slovenski Bistrici premagali ljubljansko Olimpijo z rezultatom 5-2. Slovenska Bistrica je bila v soboto 29. novembra v znamenju ekipnega državnega prvenstva v judu. Finalni del so si po rednem delu prvenstva priborile ekipe Bežigrada, Olimpije, Dupleka in Impola. V prvem polfinalnem dvoboju med Impolom in Bežigradom so gledalci v nabito polni dvorani videli negotov obračun. Vse do zadnjega dvoja, ko je težkaš Vito Dragič z Iponom premagal svojega tekmeca in tako Impol popeljal v veliki finale.
Junak prvega obračuna pa je bil prav gotovo 17-letni Dino Preperič, ki je s pomembno zmago Impol obdržal v boju za veliki finale. Skozi borbo storiti ne preveč napak, da mi ne bi starejši nasprotnik teh napak izkoristil, da bi tudi lahko uspešno do konca izvedel ta dvoboj. Prav tako je bil izenačen tudi drugi polfinale med Olimpijo in Duplekom. Končal se je prav tako 4-3 kot prvi in Poljčani pa so za nasprotnika dobili ljubljansko Olimpijo. V vrstah Olimpije je nastopil najboljši judist rednega dela z največ zmagami in si tako prislužil spominski kimono na preminulega judoista Branik Brokerja Roberta Rajha. Ja, rad bi prvo povedal, da sem po rednem delu 8 borb zmagal, ne 10, smo pa v finalu še 2 borbi sem zmagal, tako da je bilo 10 od 10. In seveda sem srečen, da sem vse borbe zmagal, ampak po drugi strani pa tudi malo žalosten, ker nismo premagali Impola. V borbi za tretje mesto sta na tatami stopili poraženi ekipi Bežigrada in Dupleka. Boljši judo so v tem merjenju moči pokazali Ljubljančani, ki so judoiste Dupleka domov poslali z rezultatom 5-2. Bežigrajčani pa so na koncu okoli vratu domov odnesli kolajne bronastega sijaja. Veliki finale med Impolom v belih judogih in Olimpije v modrih pa je bil končan v pičli 20 minutah, seveda aktivnega časa, ki so ga borci porabili za same borbe. Za stresno zmago je v drugi minuti borbe do 60 kg Matjaž Trbovc gostitelje pripeljal v vodstvo 1-0. V kategoriji do 66 kg je David Kukovec po 2 minutah na predajo prisilil izkušenega Francija Arbajterja za 1-1 v dvoboju. Na to smo videli dve hitri zmagi bratov Čeh. Oba sta s tehniko davljena zmagala že po 2 minutah. Mlajši Aljaš je v skupini do 73 kg premagal Berdajsa, starejši Tadej pa v kategoriji višje Jakoba Vrhovca. In tako je Impol povedel že 3-1. V kategoriji do 90 kg je član domačega kluba David Volčič v težkem boju na kolena spravil Filipa Miheliča, kar je tudi pomenilo, da so gledalci in domači judoisti že začeli slaviti novi naslov ekipnega državnega prvaka. Za junaka polfinala Dina Prepeliča je bil to prvi naslov ekipnega državnega prvaka. Ja, prvi je pač nekaj prvega, ne? Vse, jaz si vam zelo dobro zapomnil. Da sem prvič za ekipo sploh prišel do naslova. To mi je bila vedno želja, da bom v prvi ekipi članski, že kot sem mali tu hodil gledati starejše borce. Sicer sem že bil državni prvak, ampak ne za svojo ekipo, sem bil za Celje. Tako da to je za mene en lep občutek, pa mislim, da smo si ga letos res zaslužili. Ostala dva dvoboja sta dobila Jesenko Četič, ki je po minuti in pol z lepim metom na hrbet spravil Denisa Imanoviča, kar je bilo seveda premalo za naslov. Ja, tako vam povem, vse 4 ekipe so bile zelo enakovredne in kot veste, pri ligi se lahko vse zgodi, lahko si prvi, lahko si tudi na koncu četrti. Tako da mislim, da jim pol imel malo več športne sreče, pokazali so dovolj znanja in seveda tudi so zmagali. Vito Dragič je postavil piko na i finala, ko je z dvema lepima metoma odpravil Denisa Štiha za končno zmago Impola nad Olimpijo s 5-2, tehnično 45-20. Na začetku, sploh pred ekipnim delom, kaj smo se pogovarjali za ligo, smo prvo mislili, da vprašanje, če sploh pridemo do finalnega dela. Ekipa je bila res mlada, malo spremenjena, ni bilo kaj dosti, en je bil kupljen, ki je že redno pri nas. Tako da mislim, da je to letos je bilo res presenečenje v bistvu. Ekipi Impola v prvenstvu ni pomagal poškodovani kapetan Matjaž Ceraj. A jaz bom rekel, da sem zelo vesel, čeprav sem bil mogoče tisti majhen delež iz strani, ko sem se pač deral pa navijal. Fantje so danes pokazali, da so prava ekipa, da so vse od sebe. Zasluženo smo osvojili prvo mesto, mislim, da čisto vsak, ko je danes nastopil, ko je tako moja, da vse od sebe in jaz mislim, da naslov je zasluženo. Kar se tiče moje poškodbe, res je, jaz 4 mesece od operacije, niti še nimam dovoljenja za tekmovanje. Čeprav že na treningu vadim, že to delam rahle borbe, ampak zaenkrat mislim, da sem takih letih, da ne prepuščamo nič na ključju. Nekje računa, moja prva tekma bo konc februarja in od tega ne odstopam, treba se prvo urim pripraviti. Niti še ni ustrezna pripravljenost, tako da. Mogoče je pripravljen za te slovenske tekme, ampak vsekakor, kot smo danes videli, se je bilo par poškodb, hiter se zgodi in ne, nisem še pripravljen za tekmo. 14. naslova je bil zelo vesel tudi trener Franč Pes. Moram povedati, da sem zelo srečen, da smo osvojili naslov državnega prvaka.
prvi dvoboj z Bežigradom, moram povedati, tako sem tudi napovedoval, da bojo vsi dvoboji trdi, odločale bojo ali sreča trenerjev, kako bomo postavo naredili in to se je tudi pre nas danes videlo. Tista dva ključna, ko bi mogla potegnati ta dvoboje, sta nažalost izgubila, tak pač je šport. Na vso srečo našo sta pa mlada dva, Prepelič Dino in Čeh Aljaš, to je jedne mladinc, mislim, ba dva sta mladinca, tako da sem zelo ponosen, da sta ta dva, lahko rečem, rešila ekipo proti Bežigradu. Po finalu pa na to z Olimpijo 5-2, nekako ni bilo nekega presenečenja, postavili si spremenjeno ekipo na pravem polfinalu, kako si se pravda odločil, da si v ekipo postavili torej Davida Voličiča? No, gledajte, tako sem rekel, tu pač je iznadljivost malo trenerjev, tak postavo narediš, probaš iznenaditi, da se mogoče tam, ki ima on dobrega, izogneš, pač narediš ekipo po svoji mislih in videli smo, da mi je uspelo. Tako sem rekel, vse ekipe, tudi to dvoboji proti Olimpiji, makar je bil 5-2, moram povedati, da je zelo trd dvoboj bil, lahko bi tudi izgubili, ali pa dobili 4-3, ali pa oni dobili 4-3, tako da vse je bilo na nitkah in se je odločevalo proti koncu borbe. In tako da sreča mogoče bila danes na naši strani in seveda tudi zlata publika danes, da nas je malo ponesla, ipak je v Slovenski Bistrici se vidi, da še judo res doma, da poznajo ljudje naši ta šport in mislim, da hvala tem ljudem, ko so navijali za nas, mislim, da so nas kar oni ponesli, sploh te mlade fante, da so zmagovali. Spoštovani, oddaja se je iztekla, v nadaljevanju pa vas, spoštovani gledalci in gledalke, vabimo še k ogledu arhivskega posnetka ene od oddaj veznega člena. Naj pa nas tudi sicer povezujeta solidarnost in topla beseda, kar je še tem bolj pomembno v decembru, mesecu praznikov. Pa srečno in previdno na cesti.